Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Bo drugo cev predora Karavanke gradila Gorenjska gradbena družba, ki ji delavci tragično umirajo že pri kopanju dvometrskih jarkov. Potem, ko je Kranjsko okrožno sodišče dolgoletnega direktorja GGD Branka Žibrno spoznalo za krivega zlorabe položaja in mu za domnevno oškodovanje podjetja izreklo 1 leto in 4 mesece zaporne kazni, je sedaj na pogojni zaporni kazni obsodilo Vinka Grubana in Damjana Megliča iz Gorenjske gradbene družbe, ker pred 4 leti ni iz malomarnosti nista poskrbela za zaščito brežin dvometrskega jarka, kar je bilo žal usodno za delavca Kadila Bašiča, ki je jarek kopal. Spomnimo, druga cev Karavank bo dolga 3,5 km. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, kdo minira drugi tir oziroma zakaj se je vlada Mira Cerarja odpeljala po drugem tiru. Gradnja drugega tira se kljub sprejetemu zakonu in kar 2 referendumom še vedno ni začela. Kdo jo v resnici blokira, se bomo pogovarjali z našim posebnim gostom, državljanom K oziroma Viljem Kovačičem in našo stalno komentatorico Lucijo Šikovec Ušaj. Dobrodošla. Dobro večer. Evo, Vili, ti si bil že večkrat gost v naši oddaji, ampak vseeno velja, če boš dovolila, seveda, Lucija, tebi prvo vprašanje, kdo torej blokira gradnjo drugega tira? A boš to prebral zdaj, Vili? Ne. Ne, vprašal sem te, kdo blokira gradnjo drugega tira. Ne, to niš mene, to sem jo vprašal. Ne, tebe. A ja, tako? Tebe, ja. Lucija, sem sam prosil za razumevanje, da pač dam prvo vprašanje tebe. A ja, tako. Se kar javim, blokiram jo jaz. Zato, ti? Ker je teh... Zakaj to počneš, Vili? Zakaj to počnem? Povej. Zaradi to, ker se ne sprijaznim z neumnostjo. Ja. Ker govoriti nekaj, da je, kar ni, ne. Ni samo neumnost, je tudi škoda. Ampak kakšna škoda zdaj? Moram biti bolj natančen. Miljardna škoda, ki je samo ena izmed milijardnih škod v investicijah, ki jih počne država. Se pravi, če te prav razumem, ti tudi, če bi bila trasa drugačna, še vseeno ne bi podpiral tega projekta, ali kako? Najprej bi se vprašal o alternativah. Ja. Alternative pa so, da nič, naredimo boljšo traso ali vladno traso. Okay. Tri možnosti. Ja. In te stvari morajo biti jasne v javnosti, da se ne zaletavamo, tako smo se pri projektih do sedaj. A se nismo v bistvu zdaj po 2 referendumih nekako že odločili ali pa so se odločili za eno izmed teh 3 možnosti? Ti misliš, da so se za najslabšo odločili, če te prav razumem? Tako je. Za najslabšo in ta bo izpeljana, če bo, na silo. Ja. Proti volju ljudi. Kajti večina ljudi na referendumu, kljub temu, da ni bil tisti zavrnitveni kvorum dosežen, ja, je glasovala proti. Na 300 glasovali proti. V normalni demokraciji to šteje kot zmaga. Ja, kot zavrnitev. Ja. V naši pohabeni demokraciji pa to žal tako ni. No, skladno z veljavno zakonodajo temu ni tako. Ja. Lucija, vprašanje zate. Zdaj, ti si pač naša stalna komentatorica, inteligentna ženska, tudi ugledna odvetnica. Ti boš gotovo znala odgovoriti na vprašanje, koliko bo stal drugi tir? Ja, nismo še 1. aprila. Mislim, da na to vprašanje nihče ne zna odgovoriti, oziroma vsi vemo, da bo stal najmanj 100% več, kot govorijo. Ne? Yeah. To nas izkušnje učijo. In glede na maketo, kjer smo doživljali to v manjšem merilu, ne? Ja, tisti bil je, test, ne? Je bil test, tako je, in glede na to, da je bila to še 100% dražja od tiste najbolj ugodne ponudbe, smo tukaj. Torej, no, definitivno bi jaz prisegala 100%, pa smo lahko zadovoljni. Ja. Ne? Jaz sem tožbo vložil proti Cerarju in vladi, ja, ker so v javnost spuščali 3 ali 4 različne cene. Evo, Vili, si bomo zdaj pogledali, bil si zelo, bi rekel, tak benevolenten, ker si rekel 3 ali 4, še več jih je bilo. Bomo si zdaj pogledali, evo, koliko bo v resnici stal drugi tir. Tlele imamo na tem našem grafu, imamo ene par ljudi in koliko je kdo rekel. Ne? Se pravi, Jure Leben, ki je bil takrat državni sekretar, je rekel od 1,3 do 1,8 milijarde. Gašperšič, ki je najprej rekel, da ga sploh ne rabimo, je rekel 985 milijonov. Pol je bila ena poslanka, ki je rekla 980 milijarde.
milijonov, potem je bil takratni predsednik vlade Cerar, ki je bil zelo skromen, pa rekel 720 milijonov, pa je bil pa metod Dragonja, ne? Kjer je Dragonja, tam so stvari drage, bi lahko rekli, pa 1,7 milijarde. Ne? Skratka, nihče v bistvu ne ve, ampak pazite, ne? Ali pa gledalke, gledalci, to je iz septembra leta 2017. Ne? Zdaj smo januarja 2019 in v bistvu še vedno ne vemo, koliko bo stal drugi tir. Kako si videl to razlagati? No, zato pa jaz tako željno čakam investicijski program. Ja. Sinoči sem pisal na vlado, najprej na ministrstvo, gospe Alenki Bratušek, pred sinočem. In potem, ker ni bilo odgovora, ne, pričakovano v enem dnevu vsaj, ne, ja. Sem pisal pa še premijeru Šarcu. A ti je že odgovoril? Nihče ne odgovori, vsi se zbranijo z molkom, kot da bi bili na sodišču. Ja. Dajo ven številke oziroma naj dajo na mizo investicijski program. Napisal sem pa, da ga rabimo zato, da ga bomo kritično obdelali. Kajti brez kritike ne bo nič. In potem ga bomo pa nesli za svojim komentarjem na računsko sodišče. Ja. Lucija, si si ti mislila na začetku te zgodbe, ko si pač te Vili angažiral, te prosil za pomoč pri te svoji pravni bitki z mlini na veter, da bo se januarja 2019, da še vedno ne bomo vedeli? Pravzaprav sam gospod Kovačič, da rečem gospod Vili, kot človek, ki se je boril za to, on je bil, kako bi rekla, dost nadležen v določenih trenutkih, pozitivno nadležen, ne mi ne zamer. In se mi zdi, da je on tak prototip Slovenca. Ne? Zaradi takih smo verjetno obstali tukaj. In resnično me je mogel večkrat obletavati, da sem pristala na zastopanje. Ja, to je tudi tako slovensko, ne? Ne moreš takoj pazi že pod prvim. Ja, tako pa me mama naučila. Nekako se dam prosit. Yeah. Po tistem, ko je to uspelo, pa moram reči, da sem bila razočarana pa nad tem, da ni bil dosežen kvorum referendumski. To pa me je... Jaz pa nisem bil. Narod kot tak me je razočaral, ker se mi je zdelo, da vso energijo, ki je gospod Kovačič vlaga, bi vendarle morali videti, da je v tem nek cilj in da je neka moč v tem. Zdaj, prej sem rekel, ja, v normalni demokraciji bi večina zmagala. Pa ni važno, je za en glas, ali za 300 glasov, ali za 100 tisoč. Ja, ampak ta pravila so bila znana že pred referendumom. Ja, druga, vem. In jaz nisem razočaran, ja. Ker sem vedel, da ne bo doseženo. Ker to ne mogoče, zato sem jaz zahteval večkrat, da je to hkrati z volitvami. Ja, ja. Dvakrat hkrati z volitvami predsedniškimi in potem parlamentarnimi. Samo so tudi vsi sodniki, ne, se temu uprli. Ne. Čeprav zdrava pamet se upira temu, da je to tako. Ne. Ker demokracija je bolj legitimna, če je več glasovalcev. Ne pa, da jih je manj. Vsi so pa delali samo za to, da bi bilo čim manj. Vsem bi moral biti v interesu, da bi bila udeležba čim više. To bi bilo logično. To se pravi, da je čim prej treba ta kvorum odpraviti. To je uničevalski kvorum, uničevalsko ustavno določilo člen 90, ki ga je pa pomagal inaugurirati, da bi te vedel, gospod France Bučar. Leta, ne vem, nazaj, leta 2011 ali 2012, ki je bila polemika o tem. Ok. Zdaj, Lucija, če jaz prav razumem, ustavno sodišče je pač dovolilo pa zahtevalo ponovitev referenduma. Spremenilo oziroma razveljavilo člen zakona o referendumu in ljudski iniciativi in to velja tudi za vse bodoče referendume in vse bodoče kampanje. Bistvo tega je in zaradi tega, kot jaz vem, gospod Kovačič bije bitko tokrat tudi zaradi županskih volitev. To so te kampanje, ki se financirajo iz denarja državljanov v korist enega posameznika ali ene politične opcije. Tako da, ja, in takrat, ko je bilo razveljavljen ta referendum in se je zahtevala ponovitev, je seveda gospod Kovačič logično, ne, on je tehnik, ne, če se ne motim po izobrazbi, a niste tehnik, ste ekonomist. Pesnik.
Pesniki. Ma zdaj ste že filozof. No, ne, je zahteval, oziroma zahteval. Ja. Njemu je bilo v interesu, da se spelje skupaj z volitvami, ker se jasno pričakovalo tudi višji pa kvorum. Pa tudi nam davkoplačevalcem, ne, ker bi bilo to ceneje. Tako. In tukaj je pa potem pač prišlo do tega, kar je pa zadnje čase, neka polemika, ne, ker je bila men, jaz sem zagovarjala njegovo stališče, se je bil moja stranka in moje stranke, karkoli rečejo, jaz jim stojim ob strani do zadnje kaplje krvi. In to sem zagovarjala, dočim pa predsednik SDS-a pa tega ni zagovarjal, ker je meni razlagal, da je to nemogoče. Izkazalo se je, da je on prav, ne, res je bilo nemogoče. A da bi bil referendum hkrati zvolil? Referendumske in posledično tudi volilne zakonodaje. Dalo je rok enega leta. Z 9-0 poudarjam. Ampak kaj se je zgodilo? Eno leto nihče od poslancev se v parlamentu niti oglasil ni, da je to treba storiti. Uh-huh. In jaz čakam, kdaj bo tisto eno leto. 25. januarja poteče. To je tako rekoč pred vrati, ne? Ja, seveda. Ampak oni se požvižajo na ustavne odločitve. In to je problem, ne? In tudi pri teh volitvah, če bojo kakšne spremembe, na ustavne odločitve se bojo ponovno požvižgali. In tukaj so pa vladajoči na potezi, da dokažejo to, kar se je govorilo v volilni kampanji. Da jih zanima ljudstvo, da je glas ljudstva premalo upoštevan. Ampak tukaj je ravno obratna schema. A je bil ta ponovljeni referendum, Paul Vili, po tvojem mnenju, kaj bolj fair od tistega prvega? Je bila fair borba? Vlada ni nakazala sebi tistih 97 tisoč več. Jaz sem probal iztržiti 97 tisoč zase, sem pisal jim, pa niso mi ugodili, ne? Ampak so se varno umaknili v zaledje svojih medijev, ki so mene smešili in tako naprej, ne? Da sem jaz krivec in čudak in glavni blokator razvoja Slovenije. Ampak to je bila razlika, ne? In na tej razliki smo nekako pridelali zmago za 300 glasov. Je bila pa v bistvu procentualno razlika na prvi referendum skoraj 4%. A je to zdaj, Vili? 4% tisoč zabranitvenih glasov ne bi nikoli prišli. To lahko v Sloveniji samo, veste, kdo lahko naredi. Sindikati, politika, mafija in cirku. Drugi ne more. Ne more, ker nima moči. Politika ima organizacijo, ima stranke in tako naprej. Ja, se je bilo skos, veš čas so ti učitelj, da stoji politika za tabo, ne? Da največja opozicijska stranka za tabo stoji. Ja, vem. Kako je zdaj bilo s tem? To je bilo pa zato, ne? To je bilo pa namenoma tako narejeno, da se moja legitimnost drastično zmanjša in da so me potem zlepili z Janšo. Jaz sem enkrat bil tam, ko sem se šel zahvaliti njegovim zbiralcem podpisov v Bovcu, sem rekel, ampak mi to se ne smeva slikati. Ker se jaz bojim, da se bom kontaminiral z vašo podobo. Ne? In to se je dejansko zgodilo. Ne? In potem so te neodvisni intelektualci, ne? To so bilo v delu, ne, tistih 6-7 veličasnih vsako nedeljo, soboto, izražajo svoja mnenja, ugotovili, da sem jaz podaljšek nekoga. Ne vem koga, ne. Jaz za pobudo za referendum nikoga nisem plačal, prašal. Nikoga nisem mi prišlo, tako kot nisem leta 2012, veste, to pa pozabljajo, ki je bila neka druga vlada, leta 2012, je bila Janša vlada, sem jaz ravno tako organiziral referendum. In zdaj se pa zamislil, če ga podaljšal sem jaz, če sem proti njemu delal referendum. O čem si delal referendum? Otešel? Proti poroštvu za te šest, zakon o poroštvu, ne, ki se pa danes izkazuje kot ena izmed... Ja, tam si imel prav, ne? Enako. Ja, no, ampak tukaj pa nočo, da bi prav prišel do izraza. Ne? Zato je bila ta diskreditacija na vseh teh humorističnih oddajah in tako naprej. Jure Godlar in kompanija, ne? Je bil stalno posmehovanje temu. Ne razumem tistih, ki se tako verbalno zavzemajo za ljudstvo. Ne? Ko pa pride v reakcije, takrat so pa družno ustavili smo to norijo, te investicije. In upam, da bo tudi epilog tak, da bo resnici ustavljena. Ja. Če vprašajo, kdo ustavlja, jaz ustavlja. Prav. Ne Janez Janša. Ker sem jaz tudi zato, da Mađari zginejo van iz tega projekta. Evo, bomo si tukaj vzeli malo premora in bomo po oglasih nadaljevali debato okrog Mađarov in ostalega. Skratka, vračamo se po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem miniranja drugega tira. Ostanite.
Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Vili Kovačič in Lucija Šikovec-Ušaj. Pogovarjamo pa se o tem, kdo minira drugi tir. Zdaj, Lucija, tale Vilijev boj nekako spominja na tiste velike partizanske epopeje, veš, kot recimo bitka na Neretvi. Ne? Mene spominja na tistega Minerca, ki ga je sicer igrala hollywoodska zvezda Jul Briner, ki je rušil most čez Neretvo in so mu vsi rekli, pa zakaj rušiš most, pa je rekel Titovo naređenje. Ne? Zdaj, kdo ti misliš, že toliko časa lahko to dosti realno poveš? Ne? Realno ne verjamem, da bi bil kdo sposoben upravljati z gospodom Kovačičem v tem duhu, da bi ga pripravil do nečesa, za kar ne bi on sam čutil, da je prav. Torej, kot sem že omenila, gre za izjemno trdoživga, trmezga državljana K. Ne verjamem, da ga lahko kdo prepriča. Ko je on prišel k meni, jaz nisem imela ovo v sami gradnji drugega tira prav nobenega mnenja posebnega, razen to, da se mi je zdelo neumno zgraditi 27 km proge za tak denar, ker sem pač brala po internetu, za kake denarje druge gradijo progo. Yeah. Pa zato, ker bi rada imela sodobno železnico pa hitre vlake po celi državi, ne pa da nek tovoren promet mi tam sedem, no, skratka. Iz tega razloga, to je moje znanje o tirih in o železnicah. Ne? Se je predsednik vlade na zaslišanju je tudi samo povedal, da je vlak vozil in da se je z vlakom pelal. To je pa njegovo znanje. Dvakrat se je pelil. Enkrat je bil strojevodja, tako je šel v Koper, ja. V Hodoš se je pa pelil kot potnik. Ja. A ne, pa mi je rekel, da se tudi v Kočevje je pelal. Se spomnite, gospod Kovačič, na zaslišanju je povedal, da se tudi tam nekje pri Kočevju vozil z vlakcem. Mogoče je bil takrat slepi potnik, pa kamere tega niso ujele. No, tako da ga je še celo predsednik senata Vrhovnega sodišča vendarle opomnil, da nas ne zanima, kakrat se je on z vlakom vozil. Tako da moram reči, da jaz sem zastopala gospoda Kovačiča, ko je pač prišel do mene v tistem delu, kjer smo zbirali dokaze in kjer smo predlagali dokaze in potem na sami obravnavi, ne da bi za mano stala stranka SDS, kar mi je očital tedanji potem odstopljeni predsednik vlade. Če se prav spomnim, celo v tistem govoru, ko je odstopil, ne, te je nekaj omenil. Me je omenil, potem je po televiziji poletje, sploh nisem vedela, da govoril, da sem najbolj hinal. Pravnih znanosti in tako naprej, predavatelj na pravni fakulteti, kaj se to pomeni, če gre on na televizijo, pa tudi če v afektu, ne? Potem, ko je že bil premier 3 leta, pa začne govoriti o tem, da so odvetniki, ki zastopajo svoje stranke, hinavski. Lej, jaz imam 3 leta časa za vložitev odškodninske tožbe. Razmišljam zelo resno o tem, da bi to vložila, ker kot je nekdo, ki ni kar tam nekdo z ulice, a ne, kot si pravilno ugotovil, gre vendarle za doktorja prava, reče, da si hinavski, ker zastopaš eno stranko, s katero mogoče ne deliš niti političnega stališča, niti, ne vem, tehničnega, a ne, jaz se pravim v tiru, meni povsem vseeno, se mi je zdelo resnično, da slovenski javnosti me okarakterizira za hinavskega odvetnika, to mene lahko finančno stre. Ja, v končni fazi. Da ne boš oprosti, zdaj ti njega finančno strla, ne? Ker če smo zelo natančni, dal si je popraviti vid, to verjetno ni zastojen, dal si je popraviti zobe, to zihar stane. Hvala Bogu, to, no, to mu bi prispevala, zato mu znižam malo. No, to zihar stane, zdaj bo dobil otroka, a veš, da ne bomo potem brali v teh pogrošnih revijah, v storiji, pa tako naprej, naslov, ne? Da zbiramo, kliče 1-9-1. Partnerka Mojca in Miro Cerar bankrotirala sva, a veš, ne? Kliče 1-9-1-9, Miro Cerar, ne. Ne. Torej, jaz o tem, o investicijah Mađarov in o njegovem podpisu pogodbe z Mađari, jaz o tem nisem imela nobenega niti blage. Volce, ki so zbirali podpise takrat za referendum, pa poskušala animirati tiste, ki jih poznam. To so v glavnem upokojenci, vse drugi ljudje tega nimajo časa zbirati. In noben, kot ti je rekel gospod Kovačič, noben človek ne more 40 tisoč podpisov zbrati, a ne sam. Tako da SDS je pomagal, kot vem, zbirati podpise in meni se je še celo malo fržmagal, ker je gospod Kovačič do SDS-a nastopal zelo tako zavrnilno, daleč od tega, da bi bil, vedel pa je, da sem jaz
Ampak si pač mogla profesionalno iti čez to. Ja, seveda, jaz grem, se imam, jaz tudi ljudi, ki so člani SMC, ja, pa LMŠ, ja, pa ne vem, kjer ga še. To je ena izmed razlik med Mirom Cerarjem pa tabo. Ne? Ti si profesionalka, on pa se še išče. Bom jaz zdaj povedal. Vili, izvoli. Tole, zbiranjem podpisal. Ja, povej. To sem jaz bil zelo... Kdo je bil Tito? Ko je jezen, dal naređenje? Pravi, kdo jezen, je ukazal? To, jaz sem bil zelo jezen na Tita, no? Če, se tako, če se tako zame. Ne? Okay. Ker 14 dni zbiranje podpisal ni zalaufalo. In sem bil jaz stojnica na dveh nogah. Ja, ti slediš izvesto izvirniko, ker tudi tam so bili jezni na Tita, ki pa so vse in šli čez tist most porušena. Veš. Se pravi, to si čist na liniji partijski. Izvoli, naprej. No, ampak vse... je treba nazaj gledati. Yeah. Jaz sem leta 2012 delal referendum čisto sam. Mm-hmm. Niti ena stranka me ni podprla. Čeprav so veliko govorili na televizijah. Vprosti, kje je bil pa takrat Gregor Golobič, ki zdaj hodi na TV Slovenija kot glavni nasprotnik tega projekta? Jaz sem hodil na tarčo. A si ga takrat kaj srečal? Ja, takrat sem celo sedela za isto mizo na odboru za gospodarstvo. Sve referendum pa me Golobič ni podprl. A ne se hecati? Ja, tako je. In to resnico sem hotel povedati. Ampak tega Primož Cirman v svoji knjigi ni napisal. Ne, verjetno, ni, ne? ni. So pa, nimaš ti tam so svojega pa, poglavja, recimo Vili Kovačič? Ko... Ne, nimam. Nimaš. Jaz nisem tako, tako sveta oseba, nisem, mm-hmm. nisem politično korekten, ne? Mm-hmm. Potem bi že bil noter, ja. Da bi lahko not prišel. Ampak takrat so oni hoteli paralelno organizirati, viš kaj? Mm. Posvetovalni referendum. Ja, ja. Jože Podamjan, Božo Đukić in Bogdan Biščak, uh-huh. ki je bil pravzaprav zastopnik Gregorja Golobiča. Uh-huh. Jaz sem nastopil ostro proti, kaj se pa hecate, vi bote delali posvetovalni referendum, gre za zakonodajni referendum, ki edini lahko prinese učinek. Ne? Uh-huh. In to sem ga hotel zdaj vprašati. Ne? In so sešli neko breku opozicijo s figo v žepu. Čeprav vem jaz takrat je bilo težko v stranki Zares, ker je bila stranka razklana. Če se sam spomnite, Cveto uražem Zalokar, ne, in tako še druge, ne, pa tudi Kopač na začetku, ne, so bili proti. Edina, ki je bila pa res iz pameti in srca proti temu, je bila pa Darja Radič. Uh-huh. Z njo sem pa kar dobro komuniciral. In takrat so oni imeli možnost, da se to ustavi, če bi naročili alternativno študijo posodobitve, za kar smo se mi zelo prizadevali. Prav. Ampak niso hoteli. Ja. Bil je samo Kardel, ni bila Tita. Ne? Ja. Ja, Kardelej, Kardelej. Ni bilo vseh 12 apostolov, ja. Bil sam Kardel, jaz. Kardelej, ja. Ne, ampak to hočem reči, dejansko za tem referendumom Vilija Kovačiča dejansko ni stal nihče on se s to svojo trmo. Ne? Mislim, se še žena ni bila za to. Sigurno, da ne. Jaz sem mu stokrat rekla, mislim, pa dejte, mislim, malo tudi ta žena bo mislita. Ne? Mislim, ne, moja duša je ženska duša. In jaz me vedno zanimali in skrbeli, kako žena to gleda. Konc koncev niso to več mlada leta, da se ti lahko tukaj polno angažiraš. Ampak ne bo gospod Kovačič vzor, ne, mislim, jaz tukaj, navdih bom rekel, ne vzor, ampak navdih državljanov, da se dajo spremenjati stvari. Tudi, če zdaj stojita, drugi tir pa bi moral biti, ne vem, je to zdaj v korist ali v škodo, lete, jaz nisem, da ni ben SDS stal za njim. No. Dajo se stvari spremeniti in se spreminjajo s tem, ko zdaj stojijo, ko je pridobljen čas za premislek in so vložene tožbe oziroma pritožbe moja na Evropsko komisijo, zaradi nespoštovanja evropskega prava, direktive o habitatih, in ker sem dobil eno tako, rekel, skrpusalo nazaj kot odgovor, čeprav sem na začetku izredno zahtel, da se Violeta Bulc iz odločanja o tej zadevi izloči. Ampak nekaj druga sem te hotel vprašati, Vili. To je zdaj ta tvoj boj. Ampak tudi tisti, ki recimo podpirajo gradnjo drugega tira, saj v besedah, ne, nikakor ne spacaja skupaj tega investicijskega programa. Zakaj po tvoje še nismo pri investicijskem programu? Januarja 2019 pa ga še nimamo. Zakaj? Ja, zato, ker je v nasprotju s tem, kar so obljubljali v volilni kampanji. V čem natančno je v nasprotju? V referendumski. Volilili so na pritisk referenduma, so obljubljali dvotirno progo. Ja. Drugi tir, se to je nekako logično, ne drugi tir, se mora biti še prvi. Se vede. A ti pa praviš, da ga ne bo. A to zdaj, ne, to se ne se zide,
ker drugi tir, ne, druga tračica tega dvojnega tira, ne, seže na italijansko območje. A ne, še bolj kot že zdaj in tukaj bo treba italijanska dovoljenja dobiti in tudi okoljevarstvene. Se pravi, v bistvu bi en tir bi en čas šel po Italiji, če te pravi. Ne, ne bi, ampak toliko blizu. Ta, blizu, da bi moral to, to biti njihovo soglasje. Take razdalje, ki morajo biti z dovoljenjem soseda. Ja. Ne, to je čist jasno. Ampak tam je še en drug problem. Ne. Ja, hujši je pa rezervat Natura 2000, rezervat o habitatih, ki je evropsko zaščiteno območje. To je predmet moje pritožbe. In zdaj, ker sem dobil na Evropski komisiji tak skrpucalo odgovor, sem se pritožil na Evropsko ombudsmanko. Aha. To pa je varuhinja človekovih pravic, ki nadzoruje delo evropskih inštitucij. Ja. To pa so EIB banka, predsednik Hoyer, kateremu sem pisal, ja. Potem je Evropsko sodišče in potem je Evropska komisija. Vse te inštitucije bi morale upoštevati pravo, ki so ga same sproducirale. Se pravi, če te ampak prav, gledajo stran. Če te prav razumem, če, zdaj, ko, zaradi tebe si bojo saj zaslužil svojo plačo, enkrat v mandatu mogoče. Ampak, ja, Lucija, Lucija recimo, nekaj sem hotel še razčistiti s tabo. Ja, zdaj, ti pač si tudi kandidirala za SDS na zadnjih parlamentarnih volitvah. A ti verjameš, da bi bil Janez Janša recimo sposoben take dvojne igre, da bi javno nasprotoval gradni drugega tira, pač podpiral tudi saj zbiranjem podpisov njegova stranka referendum in tako naprej. V resnici bi bil pa za, ker naj bi pri gradnji sodelovala madžarska podjetja. Torej, kot jaz, zdaj pa nekaj, lej, to je moje mnenje, no, se zdaj v zadnji dni če se dovoljš, to, ja. Moje mnenje, pa kukor jaz sem to spremljala. Nikoli, pa tudi dejansko noben državljan ali pa niti stranka ni proti gradnji neke železnice. Ne? Če to nas vrača nazaj v času Kučije. Torej, oni so šli, za, njihov argument proti temu drugemu tiru je bil, mislim, da drugačen od argumenta gospoda Kovačiča. Ampak niso pa oni zavračali gradnje, ne, kot take. Zavračali so pa, kot vem, finančne te konstrukcije, neki v tem smislu. Tako da bi pa igral tukaj neko podporo, pa potem prvič bi rekla, da to ni njegov stil. Ne, ker se vemo, ne, časopis Reporter zdaj nekako čita, ne? Ja, pa pač to je pa gospod Kršinar namiguje, napisal. Namiguje, ja, namiguje, da pač je Janez Janša bil nezadovoljen, ko sta z Viljem uspela. Točno. Ja. Ni bil zadovoljen s tem, da je padl, ne, ni bil zadovoljen z najnim naknadnim ravnanjem. Ja. In sicer, že ko sva šla, le, jaz vam ta zdaj, dan Lucija, v zelo lepem spominu. Ja, zdaj, ko se mi dva sama pogovarjava, ko noben ne posluša, zdaj lahko poveš, ne? Ja. A te je nadrl Janez Janša po telefonu ali te ni nadrl? Zdaj se pa tako, Ljuš, mi dva sva tudi imela že kakšen krah. A si me nadrl ali me nisi? Ja, to je dobro vprašanje. Ja. Sam po telefonu zihr ne, jaz te kar pri kamere, veš, to ja, je, da vsi vidijo. To je res. Ampak jaz mogoče, mogoče glede na, ker se jaz to zmožil se pogovarjala, on je rekel meni, da, ne, da ne neham biti taka mimoza, a ne? Yeah. Ampak stvar je bila pa v tem, da je on meni hotel dopovedati, da ne morajo biti hkrati volitve in referendum. In jaz sem pa rekel, da zakaj, da ne, ne, meni se je zdel pa to tako grozen pameten, ne? Jaz sem bila na strani Vilija. In tukaj je sva mogoče in en in drug mečkem pozdigal na glas. Zdaj, jaz nisem navajna, da name kdo pozdigne glas. Bolj sem navajna, da jaz na druge pozdignem, priznam. In to je to, ampak je pa to brez veze, ker jaz sem potem, sve, potem sem jaz kandidirala na volitvah, če bi se ja, mi da takrat skregala. Ja. Ni logike v tem. Ja. Vili, minuto še imaš, predno gremo na oglase. Ja, to, kar piše reporter, ne se zamisli nad svojim pisanjem. To je postana juha in je vržel enkrat že proč. Ni važen, kdo, koliko in kaj. Ampak važno je, da so bili zbrani podpisi. Kar se pa tiče Madžarske, jaz sem ostro proti. Ne? Madžarska imela za časa Avstrije imela od Vinodolska do reke svojo obalo. Takrat ni veljalo, da Madžarska nima morja. Imela ga je. In zdaj ga hoče ponovno dobiti. Zato sem jaz tudi na levico. V žepu, ker tukaj videl svoj profit. Se pravi, tudi ni Orban kupil, hočeš reči. Madonna, pogledaj, tudi levico ne, je kupil Orban. Ni, ni. Aha, ampak okay. Pazi, oni so v pasivni poziciji zadevo pač podpirali, ne, Orbana.
kako se tako reče. Ja, ampak to ni bistvo. Ja, to sploh ni bistvo. Ni bistvo, se strinjam. Ok, bomo si vzeli še en krajši predah. Ne odhajajte, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko bomo s komentatorjema podali zaključne misli. Pozdravljeni še zadnjič nocoj. Lucija, zadnje vprašanje danes zate. Kdaj bo po tvoje zgrajen drugi tir? Torej, po mojem ga ne bom dočekala. Ok. Vili, te plaži vprašanje, kdaj bo sprejet investicijski program? Jaz sem snoč pisal, ne, pred snočem. Alenki Bratušek, minister, da bi bili pred sodiščem, kada ima je z mano upravka. Ampak neko oceno lahko daš, kdaj bo konc tega malka, ker prez investicijskega programa verjetno težko zgradiš. Ja, ampak ko bo pa investicijski program na mizi, bo pa procedura, ja. Ki bo... A spet boš nagajal, spet boš miniral, ali kaj? Ja, seveda. Zadeva bo šla na računsko sodišče, potem bo šlo pa še naprej. Vse ni to končano. Ta zgodba... Bo še kar nekaj let. Se pravi, po Neretvi je bila Sutjeska in tako naprej, pa je bil desant na Drvar. Ampak pameten tir, ne drugi tir. V redu. Lucija Šikovec Ušaj, Vili Kovačič, najlepša hvala za vajene današnje komentarje v naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bila dvotirna 223. oddaja Faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko bomo komentirali lik in delo pokojnika Danila Slivnika z Dejanom Steinbuhom in Silvestrom Šurlo. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.